Tokrat vas vabimo, da na našem potepanju po mestu odkrijemo edinstvena dela arhitekta Jožeta Plečnika. Kot veste, je Plečnik Ljubljančan, a po kratkem šolanju ter delu v očetovi delavnici je kmalo odšel na izpopolnjevanje v tujino. Po dobrih 30 letih se je vrnil v rodno mesto. Kakšna sreča za naše glavno mesto! Le kdo ni opazil nenavadne pokrite tržnice, pa 3 mostove v enem, pa nedokončani Šuštarski most, urejeno na brežje Ljubljanice in prav posebno palačo Narodne in univerzitetne knjižnice. Na skoraj vsakem koraku najdemo kakšno posebnost. Plečnikova dela lahko odkrivamo peš, z avtobusom ali pa celo z ladico. Vsekakor priporočam, da se okrepčamo tudi s Plečnikovim zeliščnim čajem.